Spoštovane, spoštovani, prisrčen pozdrav iz Knežjega mesta, torej sliko smo v Celju, jasno, ostajamo v družbi prve lige Telemach, pred nami pa je zdaj derbi 28. kroga med Celjem in Domžalami. Tole dober skok Vuka v svojem kazenskem prostoru, tada odbita žoga do Bobičanca. Spet Popovič, Bobičanec. Bobičanec pred ložkom, priložnost za Nemaniča. Najboljši skakalci, najnevarnejši ob teh standardnih situacijah, ko govorimo o Celjanih. Popovič, dobra podaja, Zecno strela, Ikve Messi se bori in obramba Mulaliča. Zec. Matko za Bukovnik. Eichmajer za Bukovnik se je odkril, za Bukovnik, Ikve Messi, še vedno Ikve Messi, strel in blokiral je Vanko. Mutavčič pred ložkom, tule Kovačevič strelja. Toda blokiral je tole Nec Eichmajer, potem pa še oddaleč Husmani po sredini vrat. Bajde je lepo se obrnil, prišel mimo Vankva, Ikve Messi ni uspel streljati, še vedno pa je pri žogi. Eichmajer pred vrata lovi Mulalič. Pišek. Brecel. Husmani strelja. Lepa parada Matka Obradoviča. Eichmajer. Zadev je Brecla. Še enkrat Brecel, to da žoge Karničnik. Popovič. Za Bukovnik, potem strel Bajdeta. Kakšna napaka Mulaliča in gol. Gregor Bajde, ampak ne kriv, ne dolžen, bi dejal. Mulalič pa si bo tole zapomnil, takole si je majico potegnil čez glavo, kaj ti ve, tole je gol, ki gre seveda na njegovo dušo. Strel Bajdeta se je zdel popolnoma nenevaren. Mulalič ne more verjeti sam sebi, kaj je storil, ampak ja, se zgodi. Še naprej žoga za Domžale. Brecel vrača v celjski kazenski prostor. Obradovič iz vrat, trčenje svojim soigralcem. Tole je zdaj Jošt Pišek, ki strelja. Boksa ponovno Matko Obradovič. Topalovič oddaleč. Koga je zadev zdaj Topalovič? Ali morda Nemaniča, ki je ležal celo na tleh ves čas? Roman Pilipčuk, Darjan Matić, čestitke za zmago. Težka tekma, kako je bilo danes vse skupaj spremljati iz klopi? Очень такая сложная игра, как смотрелась с Славки. Ну да, игра смотрелась не очень тяжело. Мы вроде контролировали мяч, но много моментов не создавали. Ni bila, zdaj ja, se strinjam, je bila težka tekma, nekako smo imeli kao žogo pod kontrolom, ampak nismo si ustvarjali veliko priložnosti. Тяжело мы очень вскрываем оборону насыщенную. Zelo težko se nekako proti tej nasičeni obrambi nasprotnika težko igramo. И, наверное, все-таки сказалось две тяжелых игры. Копер и Олимпия очень большое количество эмоций выбросили. In nekako te prejšnje dve tekmi s Koprom in Olimpijo so nas nekako tudi emotivno izčrpale. Да, поэтому сегодня мы даже говорили перед игрой, что будет очень тяжело. Мы понимали, что будет тяжело. In smo se zavedali že pred samo tekmo, da bo to današnja tekma zelo težka tekma. Je pa to zagotovo ena pomembnejših tekem v boju za tistim, kar si želite, to pa je uvrstitev v Evropo. Наверное, это была одна из важнейших игр для нашей цели, для
Еврокубка. Но мы говорим с футболистами, что сейчас каждая игра как финал Кубка для нас. In se pogovarjamo s fanti in da se zavedamo, da je vsaka tekma za nas kot finale pokala. Zdaj sledi reprezentančna pauza, to vemo, nekaj je povedal že Gregor Bajde, na čem boste najbolj delali pred naslednjo tekmo, ko znova igrate doma čez 2 tedna z Radomljami? Čas перерыв сборной, и на чем будем больше всего работать в тренировках перед следующей игрой. Но у нас группа игроков едет в национальную сборную. Je skupina fantov, ki gre v državne reprezentance. Прежде всего дадим команде отдохнуть, они заслужили, был очень тяжелый график. Smo imeli zelo težek razpored in smo dali fantom frej, ker so si to tudi zaslužili. И будем работать над тем, что сегодня не получалось скрывать насыщенную оборону соперника. In bomo delali na tem, kar danes nismo delali dobro, se pravi, da bomo delali na tem, da igramo proti zgoščeni obrambi nasprotnika. Плюс нам хорошо даются игры с лидерами, ну, за исключением Марибора, наверное. In nekako v redu igramo proti tem liderjem, razen proti Mariboru. И тяжелее даются игры с командами, которые играют в глубокой обороне. In bistveno teže igramo proti nasprotnikom, ki se branijo niže. Simon Rožman, težka tekma, en zadetek, malo priložnosti, verjetno niti sklopi ni bilo najlažje spremljati vse skupaj, sploh potem, ko izgubiš s takšnim zares, bom rekel, kar bizarnim zadetkom. Ja, se strinjam. Jaz nekako sem pričakoval tako tekmo iz ene, z druge strani, enostavno nam je to 5. tekma v nizu, plus še tisti podaljški. Nekako smo pričakovali, da ne bo energično pretirana in smo vedeli, da bo tekma za nič. Govorim nič, se pravi za neodločen rezultat, v tem smislu, in da bo neka napaka nekje odločila. Sigurno si nismo nadejali, da bomo v bistvu si sami zabili, bom rekel, zadetek in enostavno potem na koncu nismo imeli energije, čeprav smo mogoče imeli nekih par obetavnih situacij, da bo mogoče se iz tega izrodilo, ampak je treba čestitati Celjanom, oni so bili danes, bom rekel, srečnejši in spretnejši in to je to. Simon, za vami je res neverjeten niz, če gledamo tekme na gostovanjih v državnem prvenstvu. Po 6 mesecih ste izgubili ravno v Celju, tu na zadnje septembra, vmes kar 6 zmag in 2 remija na gostovanjih, res neverjetno, pa 5 zaporednih zmag z golo razliko 11-1, ampak vsi vemo, kako ste delovali recimo na zadnjem gostovanju proti Olimpiji. Danes v napadu niste bili tako razigrani, kaj je bil glavni razlog za to? Ja, se strinjam, dejansko je bo neko fizično stanje v tem trenutku bilo takšno, da nismo mogli odgovoriti na tranzicijo. Ogromno je bilo neko zgrešenih pasov v neki osnovni tranziciji in bom rekel, smo bili zelo nenavarni za gol. Tako kot sem rekel, nekako smo pričakovali tako tekmo, želeli smo ohranjati čim večjo mirnost, da tudi nasprotnik praktično si ni priigral velikih priložnosti in smo vedeli, da bomo neko štarta smo na neko prekinitev, ki bi lahko obesila v taki tekmi tehnico na eno ali drugo stran, ampak žal bomo rekel, ena res nespretna napaka in smo danes ostali brez točk. Naslednja tekma za vas tudi zelo pomembna, Mura, ampak sledi seveda ta reprezentančna pauza, na čem boste najbolj delali v tem odmoru, v narekovajih seveda povedano. Moram reči, da imamo kar nekaj reprezentantov, imamo zelo mlado ekipo in ostanemo, mislim, da 12-13 igralcev ostane. Nekako bo šlo za prvem delu obnovitev fizične moči, potem pa bo 2 dni pred Muro nekako se ekipa kompletira iz vseh koncev in krajev, prihajajo igralci in bomo pač poskušali nekako obnoviti predvsem v glavi, kaj smo v pripravah naredili. Tako da bo pred nami še kar dolgo prvenstvo, v redu je, da imamo zdaj lahko ogromno treningov, da ekipa vidite, da potrebuje trening, da ogromno stvari še ni na nivoju, ki bi si želeli in tako bomo šli pač iz tekmo nekako poskušati čim bolj uspešno pripeljati sezono do konca. Simon, najlepša hvala za pogovor. Hvala tudi vam. Gregor Bajde, iskrene čestitke za zmago, 1-0, vas zadetek. Najprej se posvetimo temu golu, verjetno eden bizarnejših v vaši karieri, kaj ne? Ja, res je. Nisem pričakoval, da bo ta žoga zaključila v mreži, ampak mislim, da bi se to vrtela, da mu je na koncu spozela iz rok, ampak nima veze, važno, da je končala v mreži in da smo na koncu zmagali. Mislim, da je to zelo pomembna tekma v nadaljevanju prvenstva, ker danes, če bi izgubili, bi nas Domžale prehtele in gremo zdaj na ta premor z neko pozitivno energijo in da se pripravljamo za zaključek prvenstva potem. Videli smo zelo težka tekma, prav videti je bilo, kdo bo prvi zadev, jo bo dobil, kako je bilo na igrišču, zelo naporno. Ja, tako kot ste rekli, ni bilo nekih priložnosti.
In na koncu še ta gol, ki res nisem pričakoval, da bo šla žoga v mrežo in nek moment je odločil to tekmo. Hvala Bogu, da je nam uprit in zelo pomembne 3 točke ostajajo doma in mislim, da nam bo lažje zdaj v nadaljevanju prvenstva. Ja, dobili ste zelo pomembno tekmo, pravzaprav z neposrednim tekmecem v boju za ta evropska mesta. Kako boste zdaj, že ste omenjali tale premor, kako ga boste izkoristili do naslednje tekme, ko znova igrate doma, ko prihajajo Radomljani, ki so očitno v zelo dobri formi? Mislim, da imamo prvo zdaj počitek 3 dni, bomo dobili ziher, potem pa se pripravljamo. Mislim, da gremo igrati prijateljsko tekmo z Rijeko, da stopnjujemo naš ritem, našo formo in sigurno neka dobra tekma, tako da se veselimo. Najlepša hvala za pogovor. Hvala vam. Mirko Mutavčič, težka tekma s precej majhnim številom priložnosti. Na koncu zmaga Celja, videli smo po kar bizarnem zadetku, še posebej zaradi tega zadetka, kako težko se soočiti s takšnim porazom v tako pomembni tekmi, kot je bila ta v boju za evropske vozovnice. Ja, res je, bila je pomembna tekma za te evropske vozovnice, ampak pridejo take tekme, kaj ne rečem. Imeli smo, kot ste rekli, ni bilo dosti priložnosti, mogoče bi bilo na koncu najbolj pošteno nič, ampak pride do napak v nogometu, to je sestavni del in mislim, da bo nam prav prišla zdaj ta pauza, da malo se resetiramo, da analiziramo in da se probamo vrniti na boljše igre kot prej. Potem pa vas takoj po tej tekmi čaka nova tekma proti temu enemu od kandidatov v boju za vrh Mura. So misli zdaj že sploh kaj povezane z Muro? Pa mislim, da ne. Mislim, da smo vsi malo mogoče vroče glave po tej tekmi zdaj in mislim, da bo najbolj, da se odklopimo zdaj kak dan, dva, pa potem se fokusiramo maksimalno na to tekmo z Muro, ko bo čas za to.